Jeste že prišli polno vrano? Ne, po vrano? Ja. Za grano? Se boji, ne, kako ti skačo. Tam se vidi. Horror van. Mateo. Problémás szemben. Nem a miénk. Amit kell le. Mi cagát tisztán vele? Le, kapja az a grávot. Sápa, le. Se snimam, veš? Evo jo, je čausno. To je eno dati šapo. Ajde, ide kako se. Ne vem, ali bo to tam malo, ali sem bolj zgreko, pa ne rešil. Jo je kar matno, da ne more, ne. Zlamano malo. Aha, vega, hodi. Ti pobrala. Neka mala Vrno je pobral, granica. ja. Vrno je pobral medved, to besedno. Nem, ezt szóval finomabb folyam. Zdaj se je čisto umaknil, ne? Gyerek, doljuk. To je čisto stran. Nézzük meg onnan a másik mellét. Nézzük a másik, ott közelekről tudjuk menni.